stvari za prokleti cajtung dol. Itak samo laži pišejo. Ne da se mi več, vsega imam dovolj. Vse lahko gre nekam, jaz itak že imam karto za na Mars. No, pokliče me, ko bo prišlo. Joj, ravno jaz! Zakaj pa ravno danes? Ravno jaz! Zakaj pa ravno danes? Zakaj pa ravno danes?